Danes je 25. maj, pred 20 leti vam zaželel dan mladosti in tudi danes bomo storili isto. Naj bo to zgolj simbolika tudi novonastalega gibanja za občin Šentjur, ki se mu zahvaljujem in priznavam, da sem počaščen, da so me povabili v kandidaturi, kajti ta odločitev je bila posledica tehtnega premisleka in tudi piljenja posameznih točk programa, ki ga je kolega nakazal v oblisih. Ta program je dost širši in obsega marsikatero točko. Ključna izhodišča pa so taka, kot jih je kolega navedel. Uvodoma se bom osebno predstavil, kljub temu, da mislim, da se več ali manj poznamo, da nisem neka nov obraz v šentjurski sceni. Sem na 39. letu starosti, sem poročen, imam 13-letnega sina, po izobrazbi sem magister ekonomije in poslovnih ved. Diplomiral sem oziroma magistriral sem na Univerzi v Mariboru na ekonomsko-poslovni fakulteti. Do diplomskih študij sem zaključil prav tako na ekonomsko-poslovni fakulteti. Višji šolski študij pa sem zaključil na tehnički fakulteti v Mariboru smer elektrotehnika. Moj poklicni opus predstavlja direktorovanje zasebnega zavoda. Potem sem bil 4 leta poslanec v državnem zboru. Od leta 2005 pa sem zaposlen recimo temu v realnem sektorju, na podobu gospodarstvo. V zadnjem obdobju pa sem samostojni podjetnik in se ukvarjam s poslovnim svetovanjem. Zakaj sem se odločil za kandidaturo, kljub temu, da odločitev ni bila lahka? Občina Šentjur je po mojem prepričanju in tudi po prepričanju gibanja pred dvemi alternativami. Glede seveda na dosedanje in trenutno delovanje in dojemanje pojma upravljanja javnih zadev. In sicer neprofesionalno upravljanje občine ali profesionalno upravljanje občine. Neracionalno upravljanje z občinskimi sredstvi ali racionalno upravljanje z občinskimi sredstvi. Netransparentno upravljanje javnih zadev ali transparentno upravljanje javnih zadev. Sprejemanje odločitev na podlagi moči argumenta ali sprejemanje odločitev na podlagi argumenta moči. Stihijsko delovanje in upravljanje temelječe na trenutnem oddihu ali strateško, dolgoročno in trajnostno delovanje in upravljanje občinskih zadev. In negospodarno ravnanje z občinskim premoženjem ali gospodarno ravnanje z občinskim premoženjem. Nepotistično in klientelistično ravnanje ali ravnanje na podlagi konkurence. Gibanje za občino Šentjur in osebno kot kandidat gibanja za župana se zavzemamo za drugo alternativo. To so tudi tiste glavne stične točke, ki smo jih našli in nameravamo seveda peljati zadevo v smeri alternative 2, se pravi drugačne alternative, kot je sedaj. Mislim, da nam bo to uspelo, kajti prepričan sem, da znamo in zmoremo. Programska izhodišča so jasna, podprta so s podpisi mnogo občank in občanov naše občine, kar pomeni, da so tudi zavezujoča. In zadnje predajam se s kolegi prevzeti to odgovornost in zato bom tudi kandidiral.